Čebelarji se tradicionalno srečajo ob obletnici godu Petra Pavla Glavarja, duhovnika, ki je poselitvi na Lanšpreš tukajšnje kmete učil, kako obdelovati zemljo, gojiti zdravo živino ter pridelovati dobro vino in med. Noben se ne zaveda, ali nam je bilo to zdaj nerodno povedati, da je tukaj na tem mestu za kapelo, v tem poslopju bila prva čebelarsko-vrtnarska šola. Veste, in to je 1781. Ko je učil čebelarstvo in vrtnarstvo. Takrat so rekli vrtnarstvo, sadjereji, takrat ni bilo to ne. No in zato smo tudi mi njemu zdaj v lanskem letu postavili še čebelnjak tukaj. Letošnje srečanje dolenjskih čebelarjev je sicer minilo v znamenju razvitja novega, drugega prapora Čebelarskega društva Trebnje. Prapor nas spremlja v bojnih vrstah, se je včasih reklo, posotne in na praznikih in na pogrebih in tako, pa slabo vreme, ampak pri takih stvarih ne moreš na slabo vreme gledati. Denar in tazga bruta, kad kvalitete so bile slabe in ga je zob časa načel. In smo se letos odločili, da moramo narediti novega. Prapor je blagoslovil ljubljanski stolni prošt Jožef Lap. Slovesnega dogodka se je udeležila večina od nekaj več kot 80 članov društva. Čebelarim že od 13. leta naprej, v družin sem pa že četrta generacija, da je že krepklo čez 30 let. Od majhnega sem bil v temu, no, od očeta se navadil in pač neki smisel, pač, kot sam pravim, bo zadnja stvar, ko bo šlo od hiše, ne, pač, nekaj posebnega. Ne. Jaz sem prišla v čebelarstvo pravzaprav nenamenoma, navdušil me je za to en gospod, ki mi je dal svoje čebele, učil me čebelarstva in me navdušil in ko enkrat se zanimaš, padeš od čebelarstva, si ostaneš noter. Pred bližnjim svetovnim dnevom čebeli in relativno slabim začetkom sezone so oči čebelarjev uprte v prihodnost. Glede na to, kako smo čebelari, slovenski čebelari, aktivni, mislim, da je prihodnost lahko svetla. Po drugi strani pa me skrbijo te spremembe v okolju, v naravi, ki pa ne obetajo nič dobrega za čebele. Na Lanšpržu, ki se razvija v regijski center čebelarstva, so poleg čebelnjaka in 60 visoko debelnih starih sort jablan in hrušk ter obstoječih spominskih obeleži, ob tej priložnosti spominsko ploščo dobili še Juri Jonke, Jožef Jerič in Fran Levstik.